Drage gledalke, spoštovani gledalci, dobro večer. Jaz sem Bojan Požar, vi pa gledate oddajo VV Faktor. Ljubljana res da nima več Titove ceste, so pa Ljubljančani po volji župana Zorana Jankovića kot prvo mesto ali kraj v Sloveniji dobili Džamijsko ulico. Toda več o tem v naši oddaji čez dva dni ta četrtek. In kot že veste, resnica boli, komentari še bolj. Pa ni vse eno, kdo kaj reče. Danes bomo za vas komentirali verjetno eno od najbolj vročih tem samostojne Slovenije, nakopičene politične zlorabe in kriminal v slovenskih državnih bankah, predvsem v Novi Ljubljanski banki in tudi Novi kreditni banki Maribor. Ter vrnito ali comeback pevca Zorana Predina v Stožice na tekme košarkarjev Olimpije. No in danes sta z nami naš stalni komentator Tino Mamić, kot poseben gost pa poslanec dr. Anže Logar, ki je tudi predsednik parlamentarne komisije, ki že dlje časa preiskuje pretekle politične zlorabe v državnih bankah. Oba lepo pozdravljena. Gospod Logar, na voljo imamo nekaj posnetkov za zaslišanj, ki ste jih vi vodili v državnem zboru, ampak predno pridemo na to, me zanima, kako in zakaj ste postali predsednik oziroma vodja te preiskovalne komisije? Zdaj lahko rečem zaradi tega, ker je bila takšna volja poslancev v državnem zboru, čeprav se je ta volja dolgo časa nabirala. Namreč, kot veste... Ne, pa to me zanima, a se zdaj postopek približno poznamo, ne, potrebno je toliko in toliko poslanskih glasov, da se lahko ustanovi preiskovalna komisija, ampak to me zanima, je bila ta odločitev zdaj v vaši stranki, SDS, a ste se vi sami javili za to nalogo, ste, ne vem, vas je vodil recimo kakšen osebni interes, politični interes, vas je to zanimalo, oziroma zakaj recimo ravno vi? Ne vem, to se je odločila poslanska skupina. Zdaj, v tem pogledu se ponovadi pri teh stvarih vedno odločamo z nekim soglasjem oziroma po predhodni razpravi. Pa ste imate, mislim, imate precej tega bančnega znanja. Mislim, je bilo to, kako bi rekel, za vas težek zalogaj? Preiskovati kreditne mape, dokumente, to, ne vem, številke, papire in tako dalje. To je za vsakega velik zalogaj, duhomorno delo, ampak na nek način... Če lahko pokažeš neke rezultate, to potem poplača. Zdaj pač ravno ta poročila, ki jih potem državni zbor potrdi, recimo ravno danes smo potrdili poročilo o zadevi Farrokh, je na nek način plačilo za to, za tiste ure, ki jih vložiš v to delo. Zdaj pa nekaj bančnega znanja imam, veliko sem se pa tudi naučil, predvsem sem se pa spoznal veliko kriminalnih zgodb, za katere prej nisem si mogel predstavljati, da obstajajo. Jaz ne bi rad pokadil njemu, ne, Anžetu, ampak vendarle je prav, da se pove, ne, da je prav njegova komisija verjetno najbolj podobna tistim ameriškim preiskovalnim komisijam, ko se tisti veliki magnati in botri malo tresejo, ne, se bojijo, ne, ker so tista, kako bi rekli, ubitačna pitanja. Ne? No dobro, zdaj bomo videli reakcije teh botrov, ne, oziroma, ki se v Ameriki tresijo, bomo videli, kako je bilo to pri nas. Najprej pogledamo posnetek zaslišanja gospoda Boža Jašoviča, enega od bivših predsednikov uprave Nove Ljubljanske banke. Ne poznam konteksta, ali je bilo to istočasno ali ne. Torej, potem Center notranjih revizij je zavajal pravo v teh poročilih, ko je to ugotovil. Ne vem, v kakšnem kontekstu je bilo to ugotovljeno, morda verjetno, da je bila upravljena vsebinska kontrola. Nekdo je moral tudi kontrolno okolje vzpostaviti, ne, ali se zadeve... Čakajte malo, gledajte, mi imamo izredne težave s pridobivanjem dokumentov Nove Ljubljanske banke. 100 tisoč zaprek, šele po dolgih sodnih bitkah pridemo do posameznih podatkov. Zdaj, tu ste bili vi predsednik uprave banke v obdobju, ko se je elektronizirali kreditne mape, torej, ki so bili te ključni dokumenti pretvoreni v elektronsko obliko, potem so šli pa v razrez. In pravite, da pojme nimate, kaj se je dogajalo s temi dokumenti. Nad samim procesom nisem imel neposrednega nadzora. Pa je to odgovorno? Ne vem. Dobro, to je bil Božo Jašovič, zdaj pogledamo pa še Marjana Kramara, prav tako enega od predsednikov uprave Nove Ljubljanske banke v preteklih letih. Jaz vam lahko samo rečem, da se jaz apsolutno ne spomnim, jaz se ne morem zdaj spomniti posameznih konkretnih opozoril, komentarjev, analiz, ampak še prav, mi morate razumeti, da je to časovna distanca in da resnično podrobnosti se več ne spomnim. Res se ne spomnim, podrobnosti se pa ne spomnim. O konkretnih zadevah res ne moram nič povedati. Poleg vsega pa tudi se več ne spomnim. Tega se ne spomnim, res ne. Dobro, to je bil Marjan Kramar, zdaj gremo pa k Janku Medi, predprejšnjemu predsedniku uprave Nove Ljubljanske banke. Ne spomnim se, da bi kakšno stvar preobravnavala kot posebno
opozorilo? No, tega vam ne znam odgovoriti, ker ne vem, zakaj ni začela prej. Žal boste morali vprašati njih. To je bilo preden sem jaz prišel, pa ta ekipa, s katero sem jaz delal. Jaz to. Prostite, ne vem, ali je po naključju, ali je namerno. Priznam, da tega posameznega primera se ne spominjam. Če bi tega vam ne bi znal povedati, oziroma ne bi vam mogel potrditi. Ne spomnim se, da bi me kdo upozoril na to. Ne spomnim se, da bi imeli konkretni primer na mizi. Dobro, zdaj pa še gospod Boj Zakrajšek, eden od vodilnih slovenskih bančnikov, recimo v preteklih nekaj desetletjih. Vete, ne da bi se zdaj prvo spomnil, ampak jaz ga ne poznam. Ne spomnim se. Zneska ne poznam. Zdaj, to so bili odgovori teh naših bančnikov. Ne spomnim se, ne poznam, se ne spomnim, ne vem, kdo je bil tukaj in tako dalje. Zdaj, to so ljudje, si jaz predstavljam kot ljudje, ki imajo nek dober spomin, ne? Šolani ljudje, poznajo se številke in tako dalje. A so bili to zdaj taki poprečni odgovori med vašimi zaslišanjem? Mislim, kako ste se vi počutili, gospod Logar, ko ste dobivali recimo te odgovore? Ki so sicer zgledajo po svoje, pa so bolj smešni. Ne? Sej na nekih posnetkih kaže, da imam rahlo dovolj tovrstnih odgovorov. Ja, ampak tukaj enkrat moment, mislim, da je Lope Jašoviču, ste malo celo zgubili živce. Ne? Neki ste se naprej nagljeni, ne? Pa tako kozac pa začeli premikati in te skoli. Dobro, po nagibu telesa težko zaznavati moje notranje počutje, ampak problem je v tem. Ne? Treba vedeti, da so ti ljudje vodili slovenski bančni sistem ranga 40 milijard evrov. Če bi ta vprašanja postavili tem gospodom, preden so zasedli ta mesta na čelu uprav, verjamem, da bi bila škoda za slovenske davkoplačevalce bistveno nižja. Seveda pa ni resnica v tem, ampak je resnica v sprenevedanju. Zdaj, kadarkoli smo te direktorje oziroma predsednike uprav soočili z konkretnimi podatki, torej z zadevami, za katere so vedeli, da zadaj stojijo listninski dokazi, so pač čudežno izgubili spomin. Ampak s tem so samo kazali to, da so v bistvu v teh debatah na koncu koncev brez hrbtenice, da se svojimi napakami iz preteklosti ne želijo soočiti in se zateče v lastno nevednost. To mi še povedate, gospod Logar, v tej zvezi, ampak ste vi pričakovali recimo takšne odgovore? Ste mogoče nekje sami pa sebi recimo intimno računali, da boste pa dobili kakšnega žvižgača za samega vrha recimo, ki bo spregovoril ali pa potunko recimo te svoje, rečem podnarekovali potunko, ne, te svoje bivše kolege iz banke? No, jaz mislim, da je ravno to vrstni odgovori, ker mislim, da tudi ljudi jezijo, no? Ker vsakega, ki je za banke dal, no, 2500 evrov lastnega denarja, ne? Po navodilu politike, ker so politiki tako odločili, pač vlada Lenke Bratušek, ko to gleda, ne? Kako ne prevzemajo odgovornosti, kako se niti ne pokesajo, si verjetno misli svoje. In veliko žvižgačev, dokumentov, opozoril, naznanil, in tudi želje po pričanju smo dobili ravno po teh zaslišanjih, ko so se njihovi nekdani kolegi javljali in so rekli, poslušajte, lejte, to je pa malce preveč, jaz bi pa želel to in to povedati. Tako da mi v preiskovalni komisiji smo zaslišali več skritih prič, tudi v zadevi ne Faroh. Ne pred kamerami. Tudi v zadevi Faroh imamo skrite priče, ki so povedale zelo obremenilne zadeve. In to so bili tudi recimo eni od pomembnih in trdnih dokazov pri našemu naprej argumentiranju suma kaznivega dejanja, pranja denarja, nevestnosti v službi. To mi povedate, gospod Logar, kako pa, kje ste vi pravzaprav dobili več, recimo, obremenilnih gradiv? Oziroma več od teh obremenilnih informacij, ali ste to dobili iz dokumentov, iz gradiv, ali so vam to povedali te priče, te kričači, te skrite priče, o katerih ste zdaj govorili? Zdaj, to je kolaž vsega skupaj. Recimo, zadevo Faroh smo naleteli v enem stavčiču v Faroh, to je Iran Gate, ne? To je Iran Gate, to je milijarda evrov skozi Novo Ljubljansko banko v letih 2009 in 2010, ko nihče nič ne ve, nič ne sliši, nič ne vidi, nič ne ukrepa, ne? Čeprav jih skoraj 100 ljudi ve zelo dobro, zakaj gre. Skoraj 100 ljudi, to je ocena. Ne, to ni ocena, to je zelo natančna analiza, približno 100 ljudi je vedelo za ta primer. 100 ljudi v banki? V Sloveniji. 100 ljudi v Sloveniji, od banke do vseh nadzornih institucij ter vlade Republike Slovenije oziroma odgovornih ministrov in predsednika države. Za sekundo bom prekinil, Tino, mi dva sva novinarja, ne? Ampak to je zelo redek pojav pri nas, ne? Da nekaj ve 100 ljudi v državi, pa to ne pride do novinarjev, ne?
Ja, lejte, jaz bi sam najprej bi se vrnil na eno stvar prej, in sicer zakaj nimamo nobenega skesanca? Zato, ker je naša država taka, da se nobenemu ni treba bat zapora, ker skesanec se boji dolge kazni in gre potem za milejšo kazen pričati. Ne? Pri nas tega ni zaradi tega, ker se nikomor nič ne zgodi. Ne, zgodi se kvečemu kakšni majhni ribi in dobi malo zapora, ne, ker pač morajo, ampak dejansko so vsi varni. Nobenemu no, tukaj bi te mogoče bi te Tino malo popravil, ker govori se, jaz nijem teh dokazov, ampak govori se, špekulira se, da je neke vrste skesanka Hilda Tovšak. Ne. Ja, od teh mogoče, velikih rib, ki so recimo v zaporu. Ne? Mogoče, sam Hilda Tovšak je šla v zapor ne zato, ker je naredila to, kar je naredila, ampak predvsem zato, ker je pripadala krščanskim demokratom in je bilo treba njih potunkati. Ne? Isto kot Zvon ali pa Krašovc ali tako, ker je treba njih pač zraven narediti, da so krive, da se pokaže, da ni samo levica nesposobna in skorumpirana, ampak da je tudi desna sredina. To se zdaj, če je Hilda Tovšak skesanka, potem me zanima, kaj čakajo recimo pri ljubljanskem županu, ki je bil za Hildo kar precej v tesnih odnosih. Govori se, da je skesanka v tistih zadevah, ki tangirajo gospoda Miro Senico, ampak to so tako tako samo govorice. Skratka, Tino, če pa razumem, tvoja ocena je, da skesancov ne, med temi vrhunskimi bančniki, ki smo jih prej videli na videoposnetkih, ni zato, ker so pač trdno prepričali, da se ne more nič zgoditi. Ne, se ne more, zato ker je pri nas je sprega, je ta Aplenc je izumil izraz Udbo mafija. O tem so pisali tudi recimo knjiga Janeza Janše o Kopi, zelo dobro, to je bilo mislim, da leta, ne vem, 94 je to napisal, je zelo dobro napisano. Ne? Zato pol ti razni kolumnisti, ki 20 let zatem to ugotavljajo in to imenuje potem, ne vem, globoka država, karkoli, to je zelo stara stvar, ne? To ni nič novega. Ne? Ampak ta globoka država je obsega vse, obsega medije, obsega gospodarstvenike oziroma gospodarstvo in obsega politiko. In to je vse skupaj povezano in seveda tudi sodni sistem. Ne, zato se nikomor ne more nič narediti, zato ker so vsi povezani, ne, ker so sodniki, to so bivši kadri, bivši komunisti, isto je pri gospodarstvu, ko so večinoma sami rdeči direktori ali pa njihovi sinovi. Ne, to je Ne, da gre za teorijo zarote, ampak tukaj je popolnoma preprosto. Poglejte v vsakem lokalnem okolju, tudi ne vem, tu vidimo Ajdovščino odzaj za mano, ko pogledate, kdo so bili na oblasti leta 1990, ne, kdo so bili v upravni enoti zaposleni, na policiji, Tino, v vojski, posod, posod. Samo Tino, da ne bomo šli preveč v širino, ostavimo pri bankah. Zdaj 25 let kasneje so isti, tisti, ki so šli v pokoj, so pa jih nadomestili svojimi ali somišljeniki ali svojimi sinovi. In na v državnem merilu je isto. In to velja za medije, za sodstvo, za gospodarstvo in za politiko. No, pa zdaj ostanimo pri bankah. Anže, ja, niste nekaj hoteli. Ja. Jaz bi sam rekel, da je mentaliteta rahlo napačna, ne? Ker recimo mentaliteta naše preiskovalne komisije je bila, gremo naprej, nekaj odkrimo, nekaj naredimo. Ne? In smo imeli sodne bitke in smo šli in smo prišli pač do dokumentov, prvič v zgodovini in smo pač naredili že dve vmesni poročili. Če te pa gledali, recimo, ne vem, da ne bom krivičen, ampak pri tistih, ki bi to morali preiskovati, pa tudi v javni upravi, je pa mentaliteta iskati izgovor, da se nekaj ne naredi. Lejte, če ne preiskuješ torej zadeve Farrokh, se ti nič ne zgodi. Če jo preiskuješ, se ti morda kaj zgodi, ker gre za tako veliko zadevo. In potem vsi zberajo lažjo pot, nič ne naredimo, tako ali tako ne bo nihče terjal odgovornosti. Ampak za to. Zakaj, recimo, zakaj pa samo še ta primerno, ki je zelo poveden. Ne vem, poslanec SMC-ja, ko je govoril o zadevi Farrokh, je trdil, da je to normalen poslovni proces in da je banka dobro zaslužila. To pa govori, ker je kot bivši kriminalist in so mu njegov bivši kolegi, kriminalisti povedali, da je zadeva vse ok. Mi smo na konkretnem primeru videli celo vrsto, ne vem, evidentnih sumov kaznivih dejanj in izpeljali od prvega kaznivega dejanja do potem suma pranja denarja s konkretnimi primeri, pa zagotovo trdim, da zadeva ni ok. In če kriminalisti tako trdijo in širijo to zgodbo naprej, mene skrbi, kako je s pregonom potem takšne gospodarske kriminalitete. Mimo gde, kateri poslanec SMC-ja pa je bivši kriminalist? To je gospod Frluga iz Kopra, mislim. Ampak to, prej ste omenili mentaliteto te komisije. Zdaj, vi ste bili sodno bitko za neko sodnico, ne, v Ljubljani, ne, o tem, ali vam bo Nova Ljubljanska banka spoh izučila dokumente ali ne, a to drži, ne?
Drži, ja. Ja, zdaj, tam smo 7 mesecev dolgo bitko. Zakaj je bila ta mentaliteta v vaši komisiji drugačna, kot je sicer mentaliteta, glede na to, da pač sej vaša stranka nima večine v tej komisiji? Ne? Kaj se vam je tukaj uspelo, oziroma kaj je vam tukaj uspelo premakniti? Sami ste rekli, da je bila mentaliteta pač taka, da ste se dokopali do nečesa. Ne? Dobro, to je tudi moja mentaliteta. Če nekaj delam, pa želim v tej stvari nekaj narediti. Ne? Nisem prišel zato, da bom pač gledal in udobno preživel 4 leta, ki jih pač, za kar so me volivci izvolili v parlament. In moram reči, da tudi člani preiskovalne komisije so me res iskreno željo potem, da pač ta preiskovalna komisija poskuša narediti vse, kar je njeni moči, da pri to vrstnem gospodarskem kriminalu naredi en pomemben korak naprej. Ne? In ta skupna, bom rekel, zagretost in to strinjanje, da gremo s to zadevo do konca, mislim, da je pripomogla temu, da smo zdaj postavili neko sodno prakso, ki se je potem nadgradila še z spremembo zakona o bančništvu, kjer nam sploh ni več treba iti pred sodišče, ampak so nam banke dolžne avtomatično preiskovalni komisiji zagotoviti vse gradivo. Tako da zdaj bo šlo še hitrejno. Zdaj pa je Tino omenil, naredil neko primerjavo, ne, hitro med to vašo preiskovalno komisijo in pa tistimi zaslišanji pred kongresom, pač, ki jih poznamo v Ameriki, ki jih poznamo z televiziji in filmu in tako dalje. Ampak recimo, a ste pogrešali kakšno pooblastilo več, ki bi ga lahko imela vaša komisija, pa ga recimo zdaj v tej fazi še niste imeli? Ne? Zdaj, ga nimate, pogrešal sem vse. Jaz sem se mogel na začetku bitke z predsednikom državnega zbora oziroma z ministrstvom za finance, ker niso želeli dati najosnovnejših sredstv za najmanjšo osnovno strokovno pomoč delu preiskovalne komisije. No, potem ste dobili, ne? Zdaj, potem smo dobili zaradi... Kolega Rado Pezdil, ne? Ekonomist je vaš strokovni sodelavec. Ne? Ja, je več strokovnih sodelavcev. Uh-huh. Imamo 5 strokovnih sodelavcev, ki pomagajo, nekateri bolj aktivno, nekateri pač glede na tisto področje, ki ga pokrivajo. Ampak, gledajte, ne vem, Irska preiskovalna komisija je imela 5 milijonov evrov za pač, no, delo teh strokovnih sodelavcev preiskovalne komisije. Ja, koliko ste imeli pa vi? Ja, mi imamo pa 150 tisoč evrov na leto, pa mislim, da ne potrošimo vsega, zaradi tega, ker pač so omejitve glede tega, koliko ur lahko vsak strokovni sodelavc dela pa vsak nad tem, kar A to drži, da se predsednikov preiskovalne komisije, recimo to v tem konkretnem primeru pomeni to vas, ne, da se vam plača poveča za 2000 evrov mesečno, če vodite tako preiskovalno komisijo? Ne, poveča se, mislim, da za 5 ali 4 plačne razrede. Konkretno mislim, da je to 160 ali 200 evrov. Pa Doma mi pa rekel 2000. Ja, zdaj govori se, no, tako pač tišim, zdaj pa sem rekel, da vas bom vprašal, ne, da te povedal. Ja. Ne, ja. Ampak, koliko pa vam je to sicer obremenil, recimo, dela vizavi nekega običajnega poslanca? Koliko dela imate več s tem? Ker zdaj ste pozapravo samo to počeli, ne, če jaz to razumem. Ja, težko bi sprejel še karkoli drugega poleg tega, ker to pa zahteva polnega človeka in v bistvu vse svoje delo parlamentarne, rekel, parlamentarnega staža sem posvetil delu preiskovalne komisije. Uh-huh. Tako da jaz pač od 10 do 14 preždim spodaj v arhivu oziroma v bunkerju, kjer študiram dokumente, potem pa kasneje v pisarni, pa tudi pred zaslišanji vsak vikend zagotovo. Dobro, zanimivo. Gremo zdaj na oglase, pa se potem vrnemo nazaj k Anžetu Logaju in preiskovalni komisiji in komentatorju Tinu Mamiču.